sedaj vabim predsednico civilne iniciative proti migrantskemu centru v Beli krajini, gospod Majo Kocjan, in doktorja Boruta Koruna iz SNS in civilne iniciative za kakovostno javno televizijo. Gospa Kocjanova, vi ste organizirali prvo civilno inicijativo, ki se je organizirano uprla poskusom, da bi Belo krajino, ki že sicer ječi pod težo tega, da nima ustrezne infrastrukture, da so številni drugi problemi nerešeni, torej ste se organizirali, da ne bi dobili še enega dodatnega problema in ste bili pri tem tudi uspešni. Kaj je vaše temeljno sporočilo? Ja, lep pozdrav tudi s strani civilnih iniciativ, lep pozdrav Slovenija. Hvala tudi v imenu naših prebivalcev, obmejnih prebivalcev, ki smo zadnje čase posebno še izpostavljeni. Že tako smo v preteklosti bili zmeraj drugorazredni. Naj poudarim, da obmejne občine imamo za 200-300 evrov nižje plače, da imamo zelo slabo infrastrukturo, da tretje razvojne osi sploh ne omenjam, sedaj pa imamo še migrante. Medtem, ko nam vlada zagotavlja, da smo varni, pa številke, tudi uradne številke naraščajo. Če gledamo številke za leto 2017, je bilo v istem obdobju od januara do avgusta 1000 ilegalnih prehodov, zdaj jih imamo 10 000. Minimalno. Če vam povem praktičen primer, kako to zgleda, ker vem, da se ne vi v ostalem delu Slovenije zavedate, kaj mi prestajamo. Ampak recimo, če vam povem čist en praktičen primer, kjer se otroci, mladoletni otroci, tam osnovna šola, 1., 2., 3., 4. razred igrajo, 5 do 10 ljudi in zraven pride sredi belega dneva skupina ilegalnih migrantov. Medtem, ko pa poslušamo istočasno, naj se jih izogibamo, da so možne prenosljive bolezni in tako naprej. Temu smo izpostavljeni mi, prebivalci v obmejnih občinah. In temu so izpostavljeni naši otroci. In kaj je vlada naredila v tem letu ali dveh? Vlada Marjana Šarca? Nič. Popolnoma nič. Vse, kar je bil pesek v oči. Vse. So rekli, bomo dali 4 kilometre dodatne ograje na meji. A mi imamo 670 kilometrov meje za Hrvaško. Kaj teh 4 kilometrov dodatno pomeni? 100 metrov je ograja, 100 metrov je ni. Tako da nam te ukrepi, ki so samo pesek v oči, in ta vlada ni storila nič. Zato civilne iniciative zahtevamo, da se zavaruje naše meje, da se zavaruje naše občane in da nismo več drugorazredni, ampak prvorazredni, tako kot ta osrednji del Slovenije. Hvala vam, tudi vsi, ki ste danes prišli za to podporo, kajti izredno pomembno je, da se tudi mi ob meji počutimo varno. Bog živi Slovenijo! Hvala lepa, gospa Kocjanova. Doktor Borut Korun, ste predsednik Slovenske narodne zveze pri SNS, iniciator iniciative za kakovostno javno RTV hišo. Ste eden izmed tistih intelektualcev, ki niste pripravljeni tišati glavo v pesek in se delati, da Slovenija in Slovenci nismo ogroženi. Kaj želite danes sporočiti? Ja, prvo lep pozdrav vsem. Tretji regerado pravijo, jaz bom tretji, ki bom tudi govoril o migraciji. Poskušal bom to nekoliko nadgraditi, a ne iz tega lokalnega nivoja, kot je bil zdaj, bom poskušal povedati mogoče nekoliko drugače. Še enkrat, dragi prijatelji, Slovenski narodni zvezi, ki ji načelujem, smo zaskrbljeni zaradi dogajanja na naših evropskih in naših slovenskih mejah, kajti prihajajo tisoči in tisoči in tisoči migrantov, ljudi iz Afrike in Azije. To so ljudje, ki pripadajo drugi civilizaciji, drugačni veri, imajo drugačne delovne navade, drugačne civilizacijske norme in skratka preplavljajo ta naš svet. Doživljamo cele invazije, samo da se temu ne sme reči, da je to invazija. Ne?
Evropa je sicer v preteklosti doživela že veliko takih invazij iz Azije in Afrike. Tega mi ne vemo, vedno nas obtožujejo samo kolonializma. Ne vemo pa, da so prišli v 5. stoletju Huni, da so bili v 7. stoletju Obri, da so bili v 13. stoletju Mongoli, da so bili potem Turki. Ne? Ampak da smo se Evropejci vseh obranili. Zdaj, dragi domoljubi, zdaj se pa Evropa ne brani več. Nasprotno, ta Evropa uvaža ljudi, uvaža. Zelo enostavno bi bilo te ladje in te čovne, v katerih prihajajo lepo oblečeni, opremljeni z mobiteli in z rešilnimi jopiči, obrniti nazaj, enostavno prepovedati. Jaz sam sem bil leta 2015 na otoku Samosu in sem videl, kako Grki vedno opazujejo turško obalo, ker vedno pričakujejo napad, bojijo se Turkov. In brez skrbi, da sodobno tehnologijo ni problem opaziti vsak čovn. Ampak ne, mi migrante uvažamo. In zakaj se to dogaja? In kdaj se bo ta tok ustavil? Poglejte, zdaj prihajajo iz Libije čovni, mi jih poverjamo, pripeljemo v Evropo. Ne nazaj v Libijo, kjer je veliko bližje, ampak v oddaljeno Evropo. Pridejo novi, spodbojeni s tem in mi jih poverjamo. In tako naprej in tako naprej. Kdaj se bo to ustavilo? Ne bo se ustavilo. Žal vam povedati, ne bo se ustavilo. Milijoni in milijoni bojo prihajali. Načrti celo Združenih narodov so, da je treba Evropo napolniti mnogo bolj, kot je napolnjena. Vsaka država bi morala imeti nekajkrat več ljudi, kot jih ima sedaj. S tem hočejo rešiti prenapolnjenost Azije in Afrike in njeno nesposobnost. Če se Azije in Afrike ne da evropeizirati in modernizirati, bojo pač orientalizirali Evropo. To je to, kar nam to je naša bodočnost, če se temu ne bomo oprli. In iz tega, dragi prijatelji, dragi domoljubi, je ena sama rešitev, ena sama pot. Prvič, da popolnoma zapremo naše meje in to zahtevamo od naše vlade. In drugič, nam to mogoče ne bi niti pomagalo, kajti zdaj pred kratkim je nemški notranji minister Seehofer rekel, da bo Nemčija sprejela 25% vseh migrantov, ostale pa treba razdeliti po evropskih državah. Tudi to moramo preprečiti. To je pa edini izhod za to, da se pridružimo višegrajski skupini, državo, to so pa Poljska, Češka, Madžarska, Slovaška in ne sprejmemo nobenega. Naj si sami razdelijo ljudi, ki so jih povabili. To je se zahteva našega trenutka, naše generacije. Hvala za poslušanje.